Zame je vesolje preprosto velik stroj. Velik stroj, ki ni nikoli nastal in ki ne bo nikoli izginil. Človeško bitje pa ni izjema v naravnem redu stvari. Veste, gospod Smith, človek je, tako kot vesolje, stroj. Nič ne pride do naših možganov in ne vpliva na naše delovanje, posredno ali neposredno. Ne da bi bil to odziv na sporočila, ki jih čutili, sprejemamo iz zunanjega sveta. Ker sta si naš ustroj in naša okolica podobna, se vsi podobno odzivamo na podobne vplive in se s pomočjo rezultatov naših reakcij dokopljemo do razumevanja. Skozi vsa obdobja so se razvijali neskončno zapleteni mehanizmi. A tisto, kar imenujemo duša ali duh, ni nič drugega kot vsota vseh telesnih funkcij. Ko vse funkcije prenehajo, izgineta tudi duša ali duh. Ko vse funkcije prenehajo, izgineta tudi duša ali duh. Ko vse funkcije prenehajo, izgineta tudi duša ali duh. Ko vse funkcije prenehajo, izgineta tudi duša ali duh. Ko vse funkcije prenehajo, izgineta tudi duša ali duh.